Naslov mojega referata je Zgodovina se ponavlja kot farsa. Če rečem, da se zgodovina ponavlja kot farsa, v mislih nimam toliko Marksa iz predavanja, ampak sam na Hegla. Sicer njegovo tezo o ponavljanju zgodovine in njegovo tezo dialektike, oziroma teorijo dialektike. Zato bi izpeljal, da slovenska zgodovina za mene seveda ni sama sebi namen in v samem nastavku bi prej zagovarjal tezo, da gre za duhovno prizorišče v našem prostoru, pač, na katerem se udejanja njen duh in ne toliko za linearno časovno sosledje dogajanja na slovenskem prostoru. Da govorim v farsi je pa logično. Pomembne stvari teoretskega značaja, kot so meščanske revolucije, spremljajoče spremembe, kot so vloga kapitala v nacionalnem in osebnostnem osamevanju, se v svoji neizprostni in destruktivnosti ponavljajo že vsaj tretjič. Če pomisli, da je Slovenija našla, da se je znašla v nekem zavratnem vrtincu pod tolmuno deroče reke, da je v njem odmrla in je vrtinec noče in noče odreči svojega centripetalnega objema. Najprej bi želel razčistiti te pojme, da ne bom predolg, bom zelo hitro razčistil, če pa rečem. Slovenski nacionalni projekt, ki je na koncu pripeljal v državo, seveda se strinja, da je Jugoslavija potrebno imeti takšno časovno obdobje, skratka, to lahko razumemo samo in izključno kot razsvetljenski moment. Trbi. Torej, gre za modelni projekt, posledično za razmerje med individuacijo ljudi in pa nacionalne samouresničenje. Izključuje interpretacijo o tisočletnem slovenskem snu, karantanskih sanja, vlogi črnega karantanskega panterja, ali pa velika panterja Nordijskega kraljestva in podobnih zadeva. Drugi, slovenska zadeva po obsegu stopenj, ki so bile potrebne za samostojno državnost, pravzaprav v ničemer ne odstopa, mislim, da od drugih stopenj pri drugih narodnih nacij evropskih držav. Gre za standardne procese pač na različen način in v različnih modifikacijah. Četrtič, kot kar najbolj bistveno kaže označati ideološko postavitev postfeudalnega razpada Avstrije oziroma Avstro-Ogrske leta 18 in osrediščam oziroma zdi se mi izredno pomembno podati vlogo stoletnega kulturnega boja, o čemer ste vedno tudi že veliko razpravljali, ne bi bilo. Zakaj? Kasneje. Petič. Na kateri stopni pride, lahko pride do kakovostnega preboja iz pozicije hlapcev, pozicije gospodarja, govorim zdaj prosto po Hegelu, kdaj v slovenski zgodovini se to realno zgodilo, ali je prišlo do točke osamevanja na točki 1B, ali je prišlo na točki osamevanja 2014, oziroma pa 2018, ko je prišlo po tezi Julija Piroška do prve nacionalne države, premalo časa imamo, da bi to vstopili, ampak treba pa je pokazati na moment kvalitete in sprav kvalitativnega, ne le linearnega obravnavanja naše zgodovinske stvarnosti, ali pa naše recimo temu državniške družbe, kakšne bo že biti. Pojdimo k kamenikom, potem bo razčiščen te osnovne pojme, sam pri sebi razčistim te osnovne pojme. Pri prvem veliku, če se ustavim, bom izgovoril ime baron Žiga Coj iz 1747 do 1880. Zakaj? To stori zato, ker bi rad upozoril na redek razsvetljenski moment v kulturnem in družbenem angažmaju našega prostora. Če si predločimo njegov krog, se pravi, govorimo o Linhartu, Vodnik, Bjarku, Peter in tako naprej, takrat prideta v osrednje humanističnega pogleda dve temeljni vrednoti, ki sta, in sem da tudi nekaj prej že omenjen, sem bi vesel, gonilna gradnika meščanskih revolucij, to sta pa šolstvo in vzgoja. Torej, ko govorimo o vprašanju, se zgodovina ponavlja kot farsa, potem šolstvo in vzgoja v sodobnem času plemeniti ni še za petiti po mediji, tako da ni bilo toliko aktualno, predstavlja dokaz za to, kar hočemo povedati. Potem bi prav glede vzgoje in izobraževanja, kajti to sta kasnejša ujetnika, gradnika ideologij prostora, predstavil razsvetljenski lom kot Gavidin, ki je v naš prostor prišel po letu 1740 s sporom med Marijo Terezijo in Martin Voltaire s ponovratnim in razsvetljenim absolutistom, pruskim kraljem Friedrichom II. Zapravo, govorimo o obdobju 18. stoletja, od 1712-1786 je živ. Ta se je iz Avstrije spopadil za Šlezijo, Avstrijo je ponižal, na to s priznanjem pragmatične sankcije in celovitosti
avstrijske države omogočil izvolitev Franca Štefana Lotarinškega, sicer moža Marije Terezije, za rimsko-nemškega cesarja. Ker je bil Friedrich II. Razsvetljenstvo podkovan svobodomislec, je Marija Terezija skovala zamera svobodomislecev. To da. Rad bi pojasnil, zakaj sem to tezo izpostavil, oziroma kako sem do nje prišel. Mislim, da ne kot zgodovina, ampak kot nekaj, kar mi je dvignilo ušesa. Zgodilo se je 25. septembra 2011. Bil je nagovor kardinala Franca Rodeta pri maši na Slomško nedeljo pri svetem Jožefu v Celju. Dan poprej, 24. septembra, pač leta 1862, je umrl Slomšek, Anton Martin, to je, mislim, da je bil Prešernov sošolec. On je bil deležen velike kardinalove hvale, zakaj? Ker je po letu 1846, ko je postal latinski škof, to je bilo pa tih revolucionarnim letu 1848, domnevno v govoru kardinala zavzel osrednje mesto v slovenski javnosti. Poanta je sledeča. Bil je povezovalec, bil je ustvarjalec ideala zedinjenja Slovenije, ki je potem realiziral Matija Majer Zilski. Bil je nekdo, ki se je postavil v bran pred ali proti germanskemu pritisku, ki povedal kardinal. Bil je vzgojitelj in pospeševalec narodne kulture, jezika, zagovornik katoliške vere proti liberalizma. V tem govoru izvemo, kdo je danes ideal politično zaveščenega katoliškega laika, namreč iz tega je izpelo, kakšen bi moral biti pravilni Slovenec dan današnji, kajti ta mora podobno kot Slomšek obraniti katoliški obraz slovenstva. In kdo je vzornik ali učitelj ideala tega politika v tistem času, veljavam za današnji čas, to je dunajski kardinal Jozef Otmar von Rauscher, 1797 do 1875. Torej, v kardinalni interpretaciji gre zadeva takole. Sodobna Slovenija bi morala imeti ideal politika, ki bi znal izkoristiti spor med analogno v preneseno današnji čas, spor med Marijo Terezijo in pa med Friedrichom II. Kajti Rauscher je bil tisti, ki je takrat ponudil roko sodelovanja Mariji Tereziji, ponudil je, da bo vzgojil, se pravi, da bo ljudi prepričal v monarhizem njenega tipa, to se pravi, da bo prvi mladega cesarja Franca Jožefa, napovedal je boj proti liberalizmu in pa jošefinski zakonodaj, vendar kot pogoj, da bo Marija Terezija zamenil, da ljudi vzgoji in da jih vzgoji pač interesno, to se pravi, na način, da bodo lojalni, da mu podkloni vzgojen šolstvo. To se pravi, 1855, da lahko dosiže konkordat in z njim nadzor na šolo, veluk, je spet šolski predmet. In tako tudi Slomšek in njegova strategija. V istem košu potem najdemo protestantizem, nešutrstvo in liberalizem. Torej, tu gre za tisto prevezavo. Zdravo, ne gre tu za verski moment, versko svobodo, ampak gre za medetapno prevezavo, oziroma za taktično prevezavo, kot smo prej slišali v zvezi za spravo, ne, gre v bistvu za taktični manevr za neko drugo ideološko agendo. In v tem lahko vidimo, dan današnji, namreč kardinal Rodej, vi ste govorili iz tega, kakšen je idealen sodoben slovenski politik po agendi laikata. Ne. Biti mora laičen politik, ki zagovarja interese in pa vrednote cerkve, ki hkrati atakira na šolo zato, da bo lahko šolstvo in vzgoja upravljali vlogo, kakršne sodobni krščanski zahodni civilizaciji pritiče. To je povedal zelo resno, ne pejorativno ali pa samo poseb v nekem zanosu, ampak kot program. Zelo šokantno je bilo slišal. Ne. Skratka, kulturni boj, vsebina kulturnega boja, ki smo jo na nek način zaznali, ne vem, da se začela v Nemčiji, na Češkem, z Bismarckom in tako naprej, ampak potem smo jo zaznali pri nas preko Mahniča, pri Mahniču, ki je potem šel naprej na drugačen način preko Jegliča, mirno lahko potegnemo do Rodeta, ki je boj za materni jezik opredelil, kako se manifestira dalec. Ciril pa Alojza Regulo, pisatelja znanega, dobrega, in se vprašal, kaj bo Združeni Evropi z našo drago slovenščino? Potem pa, kako se bo znašla slovenska krhkost odprta vsem asimilacijam v neki ne več krščanski, temveč že globoko poganski Evropi. Se pravi, pojavljamo se v besednjaku, kakšnega mirno
ne bom izkriljal naprej nastavke, ki v naiviziranju obliki potem vodijo v ksenofobijo in dogodke, ki so neprijazni do beguncev in tako naprej. Bom poskušal to preskočiti. Preskočil bom tudi to, kar se dogaja zdaj v Evropi, kar je posledica mogoče take mentalitete. Ampak izpostavil bi samo to, to se pravi, v istem košu se znajde, se pravi, vrednota vzgoje, kar je pravilna vrednota, vrednota šolanja, izobraževanja, kar je pravilna vrednota, vendar vzpostavljamo odnos proti protestantizmu in vzpostavljamo odnos proti liberalizmu. To je pa ključno. Ne? In tudi na hiter umetnico je treba povedati, da se je v stilu Blaže in Ježica v slovenski šoli, se pravi, da je to Martinu Zlobški v programu šolskem, dejansko pojavljajo pozitivne vrednote vzgoje slovenskega človeka, ampak v primerjavi s tistim, kar je prihajalo v letu 1789 iz Francije, in je prihajalo praktično v Rusijo kot novi, šolski program izrasti v srednjem v gimnazijah. To v Sloveniji srečamo v bistvu nadaljevanje, spravi mnogo, manj kvalitetno, vendar v končni ultimativni fazi lahko rečemo, da za tiste, ki so bili nepismeni, to pozitivno. Kaj je se zgodil? Opismenili so se z nas obrat. Cena za to, da so se opismenjevali, da so z nami brat, je bila lojalnost gospodstva. To pa je antikomunističen program, tem, to je moja poanta. Torej, to je bil obračun s humanizmom z desne, če tako rečem, in ki ga lahko srečujemo tudi na današnji način. Zdaj se bomo morali vprašati, kaj se izvaja na levi. Vmes je bilo liberalstvo. Liberalstvo je imelo zelo težko delo, nemalo krat je bilo obteženo z lastnimi, humanističnimi deviacijami. Bistveno je bilo njeno odhajanje v sekularizem, kajti cerkev je liberalstvo za radikalno politiko vse ali nič potiskala povsem na levo in v ateizem. Drugo, zelo pomembno pa je bilo vprašanje kapitala in njegove zakonitosti po razpadu Avstrije. Tedaj smo imeli prvo naglo privatizacijo, prvo v seriji za Slovenijo značilnih privatizacij, ki so razporejale kapital in določale razmere med produkcijo, inovacijo, podjetništvom in denarnim rokohitrstvom, skratka temu, kar po Maxu Weberu okolje dela bodisi stabilno in spojeno z svojim kulturnim, religijskim in produkcijskim načinom, bodisi ga odlepi od tal in izstreliva nivo kot kumulonimo z vsemi spremenočnimi demokrasnimi in visoko eksplozivnimi energetskimi pojavami. Kako se na tej točki vzpostavljajo pogoji za Marxov kapital, si lahko predstavljate. Premisliti moramo, kako so karakteristična dogajanja v Sloveniji prihajala z leva, še enkrat ponovim. Tudi tu je šlo za sklicevanje na slovenski narod. Slovenski narod in slovensko nacionalno vprašanje je bilo paradni kon, oziroma kon, na katerem so jahale vse ideologije. Vse ideologije, ki so zajahale tega vitalnega konja, so se sklicevali na slovenski narod, na narodno ideologijo. To je postalo Alibi številka 1 in je še danes, pravzaprav, Alibi številka 1. Citiral bom spet Perovška, ki v svojem delu razpravo nacionalno vprašanje v KPJ leta 23 pokaže, kako je KPJ pri študiju nacionalnega vprašanja v zborniku še tedaj namenila kar 53 dokumentov, sicer vezanih na celo Jugoslavijo, sem razumeljeno, karakteristično, 53 dokumentov. Če beremo kratko zgodovino VKPP, čisto na zadnji strani preberemo grški mit o znamenitem junaku Anteju, sinu Pozejdona. Zakaj sinu Pozejdona? Ker je Bog. Ker je Bog morje, njegova žena je Pagea, se pravi boginja zemlje. To so najbolj primarni, primordialni elementi človeškega bivanja kot takega. Tu se srečamo z najbolj temeljnim vprašanjem naše eksistence. Kdo sem, odkud sem, kam prihajam, kakšen je moj status. Zgodovina pa se ognjeva to. Kratki kurs VKPB je znal govoril, da je zašel jo v mite in pogledal, kako te stvari stojijo. Tematizira ljubezen do matere, spet je eno zanimivih stvari, za katere tukaj zmanjka časa, pa bi moral na posebno simpozij. Za katero je bil Antij pripravljen že tako popolno vse. Njegova moč pa je izvirala iz dejstva, da je vsakokrat, citiram, kadar mu je obojal za sprotnikom pretila nevarnost, se je dotaknil zemlje, svoje matere, ki ga je rodila in ozredila, ter je dobil nove oči. To je v kratki zgodovini VKPB na zadnji strani. Vsa socialdemokratska prizadevanja za filozofsko, psihološko, bivanjsko, delovsko, produkcijsko osvoboditev človeka so na naših teh vedno trčila ob zemlji in ob njej oblikovano nacionalno ideologijo. Med objema svetovnima vojnama, predvsem v dobi med pomladi na 1848 in koncem avstro-ugarske 1918, se je močno krepila ideja slavenofilstva proti germanizmu in čustva Slovencev, naj pokažem naprimer samo na župana Hribarja, so odražala tako močno fascinacijo nad nacionalnim in slovanskim osamevanjem, da bi lahko govorili že o religiozni fascinaciji.
Kulturni boj, ki se je bil s katoliško cerkvijo, se je bil prav na polju modernosti, proti modernosti in ganljivo je prebirati Jegličeve dnevnike, ki pravzaprav dokazujejo, kako katoliška cerkev iz slovenskega verovanskega občestva dobesedno izgnala, izločila in izobčila vse, kar je bilo naprednega, liberalnega in modernega, in to iz verskih razlogov, ne iz, iz političnih razlogov, vendar z verskih pokritij, ki ni imel nobene veze za vero. Naš prostor se je srečal z verovanskim ozadjem v enem bistvenih postav. V Sloveniji je vera obstala v območju čistega nacionalizma in je bila izgnana iz svetega pisma v območju vera. Trdim, ne? Ker to se je zgodil v imenu Kulturkampfa z v bistvu namenom ideološke dominacije, ki pa bazira v sporu, po mojem mnenju, med Rauschem, med Friedrichom drugim in Tomom Terezijem. Na to ne bi pomislil, če ne bi srečal tega govora, kardinalnega govora. Se pravi, kulturni boj pustil sledi boja za ali proti feudalizaciji slovenske družbe, na koncu se je pa sprijaznil s korporativizmom, danes bi rekel z neoliberalizmom, ki je bil čisto po sociološki zakonitosti spojen med kapitalom in nacionalizmom ter njenega hkratnega prosto pohebno nasprotstva po načelju dialektike, podlaga za fašizacijo družbe. To je eden od momentov, ki ga lahko srečamo v 30-ih letih in ga lahko srečamo danes. Komunistična kolektivizacija je bila samo transformacija teh istih energij iz ene regije v drugo in fašizacija nazaj. Vse v imenu zemlje Anteje in njegovih matere. Podobno kako cerkev je imel za prioritet šolstvo, vzgojo novega človeka za nove čase. Ob ideologijah, ki jih imamo predvsem za projekcijska platna drugih pojavov, moramo zato kot bistveni omeniti dve izredno pomembni področji, ki zadevajo človeške strasti in hotenja. Ditu zavil bom tako, pa se mi zdi bistvenega pomena. Prvo je libidinalna ekonomija človekove spolnosti, ki je modernost razvezala pretrdo zavezane vezi, drugo pa je status lastnine in njenega nastajanja v še trajajočem procesu industrializacije, urbanizacije in kapitalizacije slovenske družbe in prostora. Že na tej ločnici je v Sloveniji tekel razločak med naprednimi in nazadnjaškimi. Izredno pomemben moment, ki se ga ne omenja, ampak izredno pomemben moment po moji presoji med liberalci in pa med katoliki. Če beremo Jegličeve dnevnike, pisal jih pa natanko od leta 1899 do 1930, jaz jih prebral zelo natančno, avtorja najdemo dobesedno na okopih sveta, ki izginila. Sedel je na potapljajoči sedadi monarhizma, to da vsa sredstva je vložil, da ne bi predal zastave vzgoje in šolstva, to so tudi nastali Škofovi zavodi v Šmitu, imel je za prioritetno vprašanje izobraževati mladino in se boriti kontra masturbacijonem, to da 25. maja 1915 je moral priznati in je tudi zapisal, glede postopanja Renate peccato masturbacioni so zvedi z grehom samozadovoljanja, nisem pri gospodih nobenega uspeha opazil. Zastonj je v tem oziru v svoj tudi. Preprečil je celo praznovanje po proslavi samosvojitve leta 1918, češ, da bi se na plesu zgodilo preveč smrtnega greha. Se pravi, on je pravilno zaznal, da gre za, da je treba človeka prijeti pred njegovih rudimentarnih energij. Spolnost je največja človekova energija, upravljena projekta dnevne. Potem pa seveda strast do moči, oblasti in imetja. To dvoje, privatizacija in spolnost. Jeglič je to zelo dobro razumel, on je to tematiziral, religiozno in bitko izgubil. Celo eden njegovih prelatov je rekel, vaša visokost, v vsem vam sledimo to, da tu predgravate. Ne moremo vam slediti. In sam je priznal, da njim je uspehov. Se pravi, če enkrat naredimo na svete Kulturkampfa in pa tega, kar se je tudi v kasnejši retoriki, jaz se še spomnim v času osamosvojene Slovenije, so se delale interpretacije nove stranke krščanske demokracije, razlikujemo se potem na tiste, ki nekaj počnejo, na tiste, ki ne smejo. Skratka, ta moment, libidinalni moment je v slovenski politiki in verjetno tudi v Kulturkampfu zelo izrazit in izredno močen, ne omenja, mislim pa, da igra zelo pomembno vlogo, tematizira kako najbolj Jeglič, ker če beremo njega, on je praktično v vseh teh spisih oziroma v dnevnikih dobesedno obseden s tem vprašanjem. Preberite se, gospodilo. V čem je torej Jeglič lahko zgubljal bitko za spolno razložitev socialdemokratov Ivanom Cankarjem, katerega pesniško zbirka Erotika je v letu 1899 celoti pokupil, bil je korektno kupil in držal.
atributih modernosti. Bolj resna je bila bitka na platformi socializma. To je bila resna bitka. Simbolično gledano sta je ubila Janez Evangelist Krek 1865-17 in pa Ivan Cankar 1670-18, ampak na koncu so vojno zaradi splošno celovske politične geometrije, zaradi narave komunistične revolucije in zaradi razmere med kapitalističnim zahodom in meščansko nedifferenciranim vzhodom, so zmagali komunisti. Potem se skače brat Fidel. Industrializacija je potekala prek pobude liberalcev, ki so na terenu po zaslugi Krekovega in vseh drugih socializmov izgubili moč, zato so se povezali s kraljevo krono v Beogradu. To je bilo spet, če smo se hvala modernizirali, to je tako, je bila logična posledica moderna Jugoslavija, vendar kraljevega tipa. Zakaj? Ker je bila mišljena kot slovanska Belgija na Krfu. Zakaj kot slovanska Belgija? Zato, ker so vele sile konceptualizirali moderne družbe, kako so to nevojne, da se ne bi več ponovilo. Pa se je ponovilo potem v drugi svetovni vojni, ker smo spet bili v Jugoslaviji. Potrebno zato, da smo se lahko artikulirali samostojno Slovenijo. Enako je štelo pri kapitalu, kapitalizaciji in pa pri urbanizaciji Slovenije. Tu pridemo do druge postavke. Prva, kot smo rekli, in tu so bili liberalci v prednosti, je bila digitalna ekonomija. Druga je bila privatizacija obstoječega premoženja. Tu se pa zgodovina začne kazati kot farsa in kot ponovitev vsega, kar se dogaja že nekaj vsega. Ko je razpada Avstrija, Avstro-Ogrska, si lahko predstavljate, da je v Ljubljani bilo ogromno lastninsko nedefiniranih stvari, ki je bilo treba na hitro lastniti. In to je približno tako, kot spomladi, ko pride nevihta in se zgenerira in strahovit komunonimnost, ki bi kot veste, gre praktično v ta dolžini 10 km posledica je toča, noter za 20 atomskih bomb energije. In te privatizacije so nam to storile prvič in drugič. Perovšek, spet ga citiram v svojih genih demokracije, ki je vas samo odložba in federacije, liberalizem, vršanje slovenstva in na drugi, dokumentirano pokaže na sredstvosti tranzicije po razpadu Avstro-Ogrske. Jure Gašparič je pokazal, kako vse to politično manifestirano v jugoslovanskem parlamentarizmu v knjigi Iza parlamenta. In razlika med sodobnimi metodami slovenskega tedanjega parlamenta se mi zdi predvsem in samo v tem, da se prvič niso streljali. Sicer je pa vredno predvisto, ne? Domnevam. Vsem na to, kar sem videl v slovenskem parlamentu, rajš ne bi čas. Privatizacija tistega časa, pa tudi industrializacija, urbanizacija in kapitalizacija premočno spominjajo na prvi in drugi val privatizacije pod Drnovškovimi vladami, ker je pač takrat med leti 92 do 94, pa potem v 1998 pa je bil sprejet zakon o koncu privatizacije, zbrav to, takrat se je dogajala privatizacija družbenega premoženja, potem, ko se je ta faza končala, se je izvedel drugi val privatizacije in posebej Ropova med leti 2002 in 2004 je radikalno izpeljala to zadevo do konca. Potem pa 2004, to je bila pa kalcinirana resnica o slovenskih sanjah in epilog, Hribaju ga prizadevanje za nacionalne banke in pa podjetja kot podstati nacionalne zavednosti. Hribaju namreč to vedno sanja. Ekonomija pohlepa nikoli in nikjer ni bila vračunana v preizpraševanje nacionalnih idej. Med leti 2004 in 2008 je na podlagi slabih izkušenj prve in druge privatizacije prišlo do tretjega toka privatizacije, tokrat z ideološko političnimi nameni in sredstvi. Vse skupaj pa je predhodilo najglobji gospodarski krizi po slovenski osamosvojitvi 1991. Smo lahko videli, kako se zgodovina ponavlja kot farsa. Vrnili smo se, kako da smo se vrnili v leto 1998, pa ne samo Slovenija, temveč v procesu, ki še traja in nakazuje radikalizacijo desnih, nacionalističnih in agresivnih skupin, seveda pa tudi z vznikom islamskega terorizma, tudi vsa Evropa. To je to, da je počrpan samo še menike, 1848 na Tija Maja Razirski zadinjene Slovenija, potem imamo Majniško deklaracijo, ki je v 17. leta v parlamentu prebral Anton Korošec in pa Majniško deklaracijo, ki je večno 80. leta na kongresu, da bo prebral Tone Pavček. Potem imamo samosvojitev leta 1918, odhod proti okupatorju, vprašanje revolucije je drugo vprašanje, leta 1941 in pa ustanovitev Slovenije 1991. Potem 1918 privatizacija po razpadu Avstro-Ogrske, 1992 privatizacija po razpadu Jugoslavije in socialističnega sistema, potem pa 30. leta vznik fašizma in nacizma, korporativizem, nacionalizem v sodobni Sloveniji po letu 2004. Demokratična regresija, naraščajoči nacionalizem, ksenofobnost desnice do tujcev, poistovetenje etablirane levice z neoliberalizmom, paradoksalno in v tem smislu za desnico. To
To sem imel v mislih, na koncu samo še enkrat počrtam tisto, kar sem povedal na začetku. Slovenija je duhovni prostor, v katerem se dogajajo električni procesi. Ta trenutek smo v globoki recesiji, v recesiji smo pa zato, ker se električne komponente med sabo niso izživele, smo v vrtincu, v katerem nastaja tiska, da ne bomo padli v Tolmunu, da nas ne bo izvrglo ven. In zdi se mi, da je treba Slovenijo umivati predvsem na ta način, ki nakazuje Hegelovo triado v smislu sinteze. Do sinteze bo prišlo, ko bomo odgovorili na vprašanje teze in antiteze pravilno. Ta trenutek odgovor na tezo in antitezo ni pravilen, verjamem, da se dobi na to uspešno.